Oj. Saj rekla, da bom vlogala vsak teden in prejšnji teden nisem vlogala nič, tako da začenjam nov vlog na nedeljo. Danes smo 7. maja in vas popeljam z mano skozi moj teden. Arielčka, kam gremo? Pranoni, na kosilo. Nedi? To je nova majčka, to je nove hlače, jakna in gremo. Ful dober špejo. Počitek nedeljski. Še na svetu, mama voli bebu. Najviše na svetu, bebe voli mamu. Najviše na svetu, tata voli bebu. Najviše na svetu, beba voli tatu. Nisem zanimiva. Tako se mi počutimo, ko smo spali 3 ure na kauči. Ven je itak slabo vreme in mi smo spali. Koliko smo spali? 3 ure, prav vsi. Marička, bodička, ko smo spali. Reči, klasična nedelja. Dobro jutro. Danes je torek. Ful deževen torek, padalo je celo noč in še zdaj. Mi smo vstale, jaz si kuham kafe. Danes bom za zajtrk jedla rolado, fit rolada, ker je bila v izzivi od Petre v Green. In včeraj, ko sem jo pekla, sem se spomnila, da bi lahko snemala. Bom drugič. No, lahko da bom tudi danes še eno, ker bo stranja ful dobra. Tako da je pa v bistvu testo z beljaku in kosmiču in notri grški jogurt, maline. In jaz sem dala še prav malo nutele, ma sem toliko, da posladi. Tako da ja. Fino! V glavnem, po moje že poznaste na Instagrami Barbin Matic profil. In sicer ta Barbara je zdaj izdala neke pikarije, ki so v bistvu neke dejavnosti in razvoj otroka do 1. leta. Sicer prve obdobje je že od prvega do 3. meseca, tu bomo hmalj že mimo. Samo sem vzela in me ful zanima, kaj bo noter pisalo, tako da vam bom pokazala. Njam si. Ja, moj nohti. Dizaster. Daša na pomoč. Sam še, ti je res dobro. Njami! Njami! Dobro jutro. Zdaj je četrtek. Ja, četrtek. Tukaj je gospodična Arila. Jaz sem že v prštedilniki. Kuham kavico in ovsene kosmiče.
In posebne kosmiče si bom danes naredila z Sun Warrior proteinmi in jogurtom. In to bo to. Se vidimo, kaj se tam. Kakšen lep body imaš? Ma kakšen lep body? Cela madam. Ma cela madam. Ura je 2:30 popoldne. Moja madam tam spi. Jaz sem si dala ta nove pajkice. Tek sem zamenila za one. Če ste kaj videli, če ste spremljali. In zdaj gremo te navadit. Tam je že naštimano. By the way, sem naročila tudi novo blazino, tako da. Hajmo, ne? Jaz sem se stuširala, upravljala lase, ker sem tole vadila. In sem uporabila en nov proizvod. In sicer balzam od Eterike, ker ga vsi na Instagrami hvalijo. Kaj da je oh in sploh in sem ga probala. In za začetek moram reči, da je res kar obetavno. Pač... Glede na to, da sem frizerka in sem probala že milijon proizvodov, naredi res lepe lase. In še keratin sem vzela zraven, za dat noter. In sploh jih neč ne oteži, in toliko so mehke in sijoče, tako da za prvo uporabo sem ful navdušena. Ja, vam pa povem še update. Jaz se odločim in grem tolovat in sem ful na poweri. In bolje prije bo Štjan. In kaj prinese? Krofe. Strojan. Kako ne krofam, rečem ne. Saj sem samo malč čokoladnega, malč marmeladnega. Otišla telovadba. A dobro. Tak je pač real life, ne bom se delila, da jem samo solato, ker je ono. Ok, ta mala spet spi. Čakajte, vam pokažem še tiste balzamčke. Torej, vzela sem teha. Ta je sivka, pelargonija in sivka. Balzam proti razcepljenim in suhim konicam, ta je bolj za suhe lase, ker jaz že nasplošno imam take trde lasi, ful. Plus teha, da so še svetleni. Fulkrat. Pač vem, samo ja, ful so taki bolj močni, trdi. Zdaj von po sivki ni ful izrazit. Nih dovolj. In še keratin. In tu v bistvu daš, koliko piše, jaz sem dala ene 8 kapljic. 5 do 8 kapljic keratina v šampon ali balzam. Jaz sem jih dala 8. Tako da bomo videli, no, kaj bo. Zdaj gremo v mesto. Ne, ne. Trgovina. In na kafečke. Tako da se vidimo. In smo že nazaj. In smo nekaj dobili. Ma kaj smo dobili? Nekaj, da se bo lahko ta punca igrala. Ne, de. Na tleh. Kaj smo pokazati? Kaj smo pokazati? Ja, srga, da vam pokažem, kaj smo dobili. In sicer, to je igralno podlogo od Total Kind. Zdaj spet,
Lahko je moja izgovorjava napačna, ker že zadnjič sem namesto desire rekla desire, spoh ne vem, zakaj mi ni potihano, da je desire. In še par napak, ker drugači sem imela angleščino 4 ali pa 5. Sam ta izgovorjava očitno pred kamero mi na hrelih. Tako da ja, vzela sem tu, ta je svetlo roza. In ful je lepa. Sicer Boštjan je tako rekel, da je predraha. Glede na tukaj je. Sam pač jaz hočem, da imamo lepo v hiši in da ni neka zelena barva. Je bila temička na žehur. Itak se ji dopade. Ker se ful premika, kje sem. Iz hrbta na trebuh. In jo ne moram več pestiti same na kauči ali pa kamorkoli. Tako da sem ful vesela, da smo jo dobili. Ko sem rekla, dobili smo jo pa na spletni strani Evitas. In fajn je, ker ima te, mislim, te kvadrate, ki se jih pol lahko sestavlja, da je ta ful velika ali pa ful manjša. No? Zdaj imamo 1, 2, 3, 4, 6 kvadratov, ki tu pride v paketi in mislim, da bo prav dovolj. Tako da ja, lejte, ko lepo zgleda. In še parket, ki bomo imeli, bo mega. Še, kaj sem kupila v Diemu, ker sem šla sam nekaj iskati in avtomatsko sem mogla še nekaj si kupiti, sama sebi. In mimo hrede, ko sem šla nekaj iskati nujna, sem videla, da imajo novo podlago od Max Factor. Ta se kliče Miracle Second Skin Hybrid Foundation. Hidratantna, varuje, obnavlja vse to. Notri ima kokosovo mleko in SPF 20. Jaz imam odtenku 5, taj medium. Slišala sem od njihove glavne vizažistke Tine Fabian, ki je govorila o te podlage, da je zelo lahka, taka res na easy, tako neka ena piko bolj močna obarvana krema in meni se to ful dopade, ker sploh ne vem, se vidi, ste pač kožo že na vlogih, da imam rada tako res tako lih malo, da prekrije, malo, da izenači ten in tu in tu, ne maram za neke ful težke podlage, sploh za vsak dan, tako da moram probati to. Odtenki so kar lepi, taki bolj rumenkasto olivni, kar se mi ful dopade, sam je pa res, da če ste malo bolj svetlo pot, dvomim, da boste tukaj našli svoj odtenk, zato, ker so pa ješli prav delati neke, take malo bolj, ne ful temne, ampak eno piko bolj toplejše tone, sploh zaradi poletja, ker ne bi bilo zdaj, maha ni še. Ja, tako da jaz se moram probati, zgleda mi tako obetavna, ful mi je všeč pakuha, če kaj obožujem, obožujem tako pakuha, bom pokažem, ker imam v bistvu vse putre, ki jih imam najrajši v takem. Ta je CC od Bržva, ista pakuha. In od JLS Only One Glow Foundation, tudi tako pakirana. Ta mi je sicer ful všeč. Samo je že ena tretja, ki sem uporabila, sam je pač ful draga. Res je draga. Nasproti Max Factory, ne vem, ta je 46 evrov. Ta od Max Factor je 15, mislim, da. Tako da moram biti, če jo sploh zamejna, ker če jo, bo tu zelo dobro. So pa obe dve take full light, lepo se maže. In še tu sem kupila. Tu pa je od Bourjois Healthy Mix, bisi tak primer za odspodi. Je tak bronzi barve, ki se ga naneseš pod tekočo podlago oziroma pod kremco, whatever, ali pa vmešaš v puder, ali pa vmešaš celo v kremo. Jaz si dam tukaj še enkrat, tudi če namesim sploh tekoče podlage. Naredi res tak malo bolj, meni zahorel, sem tak malo bolj zdrav videz. Tu je že moja klasika, tako da tu se mola še nabaviti. Bom pa en dan obljubo naredila en tak mini tutorial, kako ti narasti en tak svež poletni make-up, skorko da ga ni. Mislim, ne skorko da ga ni, da je, sem da ni ful opazen na koži, ker meni je pač všeč tak stil.
Ja, to je to. Ali sem še kaj kupila? Se najbrž sem še kaj kupila preko teh dni, ker sem ful snemala, not. Res nisem bila predna snemala. Automatsko, ker je bilo slabo vreme, smo bili doma in se mi zdi pa, da smo malček dolgočasni. Sem rekla, Teja, potrudi se in posnemej. Vsaj neki, vsaj neki. Tako da ja, to sem kupila. In spet zapravljala sode. Obrisala z micelarno, kar sem imela prehor in pravila tata nov puder. In zaenkrat se mi zdi, kar obetam. Tudi to, kar se vidim na kameri, izpade tako lepo. Mislim, še zmer se malo posveti naravna koža skozi. Malo sem se dala še bronzere in nasvetljevalca. Malo zaenkrat zgleda super. Fajn je, da gleda se otenk. Nije sam na vrat, ker je v bistvu vrat ponovadi svetlejši, ampak tudi na v bistvu na ta del, na dekolte. To je en dober trik. Tako da ja, bomo videli čez dan, kako se obnese. Ker dobro podlaho se lahko vide sam čez dan. Mislim, ne moraš takoj videti, ker jo naneseš gor. Itak vidiš tekstura in se je sam. Pole moraš videti čez dan, ali se kaj premika, ali kaj barva oksidira. Tako da vas bom se obvestila. Se pravim, če se bo tako dobro obneslo, da zamenjam teha od Max Factorja z unha od JLS, bom prišparala kaj. Kar je zmeraj dobro, tudi če ne znam šparati, sploh. Danes je sobota in sicer že sobota popovdne, neče se nisem prav javila čez dan, ker sem imela pač par stvari za delat. Ta mala se varva par moje mami. In jaz sem prišla zdaj še to v moj salonček, pogledat, kaj je novha, ker ga res pohrešam. Sicer ni ful, sem tako, manj ga pohrešam. Mi je ful lepo sta malo in tako sem začela res uživati v porodniški, sam ga pač pohrešam. Ali tako je prazen. Tako da ja, sicer pa ni prav prazen, ker zdaj tukaj dela moja sestra Daša, nohte. Tista, ki me spremlja na Instagramu, itak vej, da objavim časih kaj, kakšno njeno umetnijo. Je ful pridna, res natančna, taka res srčna osjeba, tako da. Če kakšno rabi nohte, ne ji piše, bom to dala njen Instagram. Drugače pa ja, ful je toplo danes, pa če res ubitačno, sam ok, vse poletje. Vse tu smo hotli, no, zdaj kaj budeš. Sam itak zdaj pa naslednji teden spet dneš. Evo, tu je bila vremenska napoved, baj Teja Vratina. Tako da ja, neč. Sam to, kdo je nekaj povem. Se vidimo, kaj čez dan, ali pa jutre. Ker gremo na kosilo, ker ima v ponedeljek moja mamuška. Rojstni dan. Tako da nas je povabila jutro na kosilo. No, se bom kaj postavila. Čau! Evo, zdaj sem prišla domov. Sem se dala v utrovadno opremo in v te bajkice, ker sem vam jih pokazala v prejšnjem videu ti. Te so sicer iste kune, ki sem imela včeraj, sam pač, da so druga barva.